Tako, tu se nahajamo na štartu diagonale 335, to je v vasi Trtkova, torej pri naslovu Trtkova 1, torej ta tabla je tabla za tromejnik in seveda tukaj bo štart 16.6.2016, kjer se nas bo, verjamem, da več kot 80 kolesarjev podalo na 335 dobrodelnih kilometrov. Verjamem, da bojo vsi prišli odlično pripravljeni in se bomo lahko zelo fajn družili. In še enkrat vabljeni vsi ostali, ki še oklevate na tem dobrodelnem dogodku, da se nam pridružite. Prijave so odprte do 10.6.2016 na naslovu www.diagonala335.si. Udeležba je brezplačna.